Lepo pozdravljeni, gospa evropska poslanka Tanja Fajon. Dajva danes tale najni podopustniški pogovor pričeti morda s najbolj vročo temo, ki je nekako burila duhove tule pri nas in pa tudi širše. To je seveda z arbitražo, torej odločitev arbitražnega sodišča o morski meji in Kopenski seveda med Hrvaško in Slovenijo oziroma Slovenijo in Hrvaško, če sva bolj natančna. Zdaj, seveda mene zanima vaš pogled na to, zanima me tudi vaše mišljenje o hrvaškem neupoštevanju te sodbe in skratka nekaj vaših pogledov morda. No, najprej hvala za povabilo. Zdaj po počitnicah. Res je zelo velika tema arbitražni sporazum Hrvaška-Slovenija. Zdaj, moj pogled je tu zelo jasen. Se strinjam z slovenskim političnim vodstvom, gre za arbitražno razsodbo, gre za vladavino prava in tu praktično ni alternative. Obe strani sta se zavezali, da bosta spoštovali. Takšna so tudi sporočila, ki prihajajo iz mednarodnih krogov, tudi Evropske komisije. Pritisk na Hrvaško, da mora spoštovati arbitražno razsodbo. Zdaj, ta teden so bili v Sloveniji kar pomembni predstavniki iz Bruslja, podpredsednik Evropske komisije Frans Timmermans in pa evropska zunanja ministrica Federica Mogherini. Oba sta zelo jasno dala vedeti, da ima Hrvaška to obvezo, tudi zapisana je v pristopni pogodbi in mislim, da bo država tudi težko se izognila spoštovanju, ker s tem dejansko krši vladavino prava, mednarodno pravo in jaz mislim, da bi bilo to za eno članico Evropske unije dejansko nesprejemljivo. Kakšni bi bili potem ukrepi, si v tem trenutku ne bi želela napovedovati. Vidimo pa že nekje, kaj nakazuje tudi slovenska stran. Zdaj, časa za izpolnjevanje, za uresničitev dogovora je še nekaj. Naš politični vrh skuša voditi dialog z Hrvaško, najti neke sprejemljive rešitve, predvsem za ljudi, ki živijo na obeh straneh meje. Jaz bi osebno si želela, da bi to delali po poti brez zaostrovanja, ker ne nazadnje smo sosednji državi, vedno bomo živeli skupaj in za ljudi je zelo pomembno, da nimamo preveč incidentov, da nimamo napetosti, tako da upam, da bo politika nekje po mirni poti, predvsem mislim tu na hrvaško politiko, lahko sprejela in tudi seveda izvajala to razsodbo sodišča. Če v nasprotnem primeru, pa si jaz upam in želim predstavljati, da bo ukrepala tudi Evropska komisija. Seveda, zdaj se tukaj vse postavlja vprašanje, ne? Sicer ste dejali, da kakšni bi bili lahko ukrepi, je težko napovedovati, oziroma je tudi čista špekulacija, ampak vendarle, kaj pravzaprav se da v tej pat poziciji narediti, ne? Zdaj, kaj lahko naredi Slovenija in kaj lahko naredi Evropska unija, ne? Zdaj, Slovenija lahko po svoje naredi veliko. Mi smo že nakazali eno takih potez, da ne bomo podprli recimo morebitnega članstva Hrvaške v OECD. In to je recimo ena takšnih potez, ki bi gotovo Hrvaški lahko naredila škodo. Zdaj, ali je to koristno, je drugo vprašanje. Potem gre tu tudi za finančna sredstva. Glede ribolova je zelo jasno, ker imamo zapisano v pristopnih pogodbah, tu se je Hrvaška skozi pristopanje Evropski uniji zavezala, da bo izvedla arbitražno razsodbo in jaz si težko predstavljam, da se lahko država temu izogne. Ne nazadnje so lahko tudi vprašanje finančnih sredstev in pa seveda začetek dodeljevanja nekih kazni, tudi ko bo šlo za kršitve v morju. No, sej, ti konkretni primeri so tukaj najbolj pomembni, ne? Predsednik vlade je včeraj izjavil, da bo Slovenija vse naredila in zaščitila naše ribiče, ne? Ampak zdaj, seveda, eno je to reči, drugo je pa v praksi izvajati, ne? V praksi lahko seveda to povzroči veliko slabe volje, napetosti, zato si tudi naš premier, vsaj tako razumem, trudi, da bi po mirni poti z dialogom reševal ta spor. Pomembno se mi zdi, da je tu slovenski politični vrh enoten, da so ti pogovori, na katerih že jaz nisem prisotna, dejansko taki, da se išče konkretne rešitve, ki pa bi čim manj
dejansko prizadele prebivalce, ki živijo ob obeh stranih meje. To bi moral biti naš interes, ampak seveda na koncu pa je vendarle, če Hrvaška ne bo spoštovala, bo pa tisti prvi interes, interes zaščititi slovenske državljane. No, zanimivo, da je bila pa ta tema no, tudi močno prisotna na Blejskem forumu. Ne? Tudi tukaj se je veliko govorilo, bila so razna bilateralna srečanja in tako naprej. Ampak, ne vem, jaz, ko sem takole opazoval, meni ni vse skupaj nič kaj zelo resno delovalo. Ja, obe strani sta seveda po svojih poteh in svojih kanalih prepričevali predvsem tuje sogovornike. Tu moramo tudi vedeti, da gre veliko seveda po političnih barvah in linijah, koliko lahko vsaka stran išče svoje zaveznike in Hrvaška tu ima z premijerjem Plenkovićem kar nekaj zaveznikov, vendarle pa se mi zdi, da sta tako Timmermans in Mogherinijeva zelo jasno. Tudi že predsednik Evropske komisije Juncker, ki je bil v Sloveniji jasno nakazal, da Evropska komisija bo nadaljevala pritisk na Hrvaško, da spoštuje mednarodno pravo. Tako da, koliko je to prineslo, jaz mislim, včasih je bolj koristna lahko tudi tiha diplomacija, da se laže dela ne preveč pred očmi javnosti, ker lahko potem sami mediji in sama čustva, ki so že tako ali tako prisotna na obeh straneh, naredijo v takih pogovorih tudi škodo. Tako da se mi zdi, da tista mirna pot, ta diplomacija dela v ozadju je mogoče bolj primerna. Naš minister, zunanji minister Erjavec, igra tukaj tisto vlogo, ki bi jo moral oziroma ki je seveda zunanji minister mora igrati. Ja, včasih da občutek, da kakšna izjava mogoče gre predaleč ali pa da ni usklajena. Predvsem slišim sporočila, ki jih daje sam predsednik vlade, da koalicija mora ravnati enotno in jaz mislim, da je v tem primeru to za Slovenijo najbolj pomembno. Ja, hrvaška zunanja ministrica je dejala, da je nesramen, ne? Dobro, pustiva to. Gospa Fajon, zdaj eno od novih oziroma prvih nalog, ki jih boste imeli zdaj v začetku nove sezone, če rečeva po dopustu v Bruslu, bo imenovanje komisije za boj proti terorizmu. Zdaj, zakaj je nova komisija? Je tej potekal mandat oziroma so to kakšne nove naloge, kakšne nove ideje? Ja, če bi vprašali Evropejke in Evropejce, je prva skrb danes varnost. Boj proti terorizmu, teroristični napadi, zadnji to poletje v Barceloni so dejansko grozljivi. Predvsem moramo se spopadati s tem mogoče ne toliko novim fenomenom kot dejstvom, da gre tu tudi za neke majhne celice posameznikov, ki se zelo hitro radikalizirajo, neuspešno vključenih v evropsko družbo in da to varnostno tveganje, ta varnost postaja neka skrb Evropejcev. Jaz bi dodala k temu še, da ne gre zgolj za varnost, da se zdaj oborožujemo, gradimo neko varnostno obrambno unijo, ampak da predvsem poskrbimo tudi varnost v smislu, ko gre ali za delovna mesta ali za socialo, skratko vse aspekte varnosti. Ta odbor, ki pa ga zdaj ustanavljamo, bo pa posebni odbor na novo ustanovljen, ki se bo ukvarjal predvsem z vprašanjem, kako bolje izkoristiti že obstoječe zakonodaje in mehanizme. Danes največja težava, ki jo vidimo v Evropski uniji, je, da nimo, da ni izmenjave varnostno obveščevalnih podatkov med agencijami, med pravosodnimi organi, da dejansko, če bi ta izmenjava potekala, če bi bila večja preglednost, da bi marsikaterega mogoče potencialnega terorista lahko te službe pravočasno ustavile. Obstajajo, pregledali bi, nameravamo vso zakonodajo, ki je v borbi proti terorizmu, da vidimo, kje so tiste pomankljivosti, kaj je mogoče izboljšati, predvsem pa naj bi to šlo z roko v roki, tudi z spoštovanjem teh temeljnih človekovih pravic in pa zasebnosti. Tako da ta posebni odbor bo imel zdaj mandat kakšno leto, odvisno od same narave dela. Zaslišali bomo tudi pristojne organe, povabili strokovnjake, se ukvarjali s tem, kako čim bolje zaščititi naše državljane, ko gre za ta varnostna tveganja. Mm-hmm. No, ko so ravno pri terorizmu, seveda tudi migracije, ne, sodijo poleg nekako, kako je zdaj z migranti,
Zdaj ne govori se več toliko, ne? Ni več očitno takega pritiska, navala ali pač. No, prvo, jaz bi želela migracije in migrantsko vprašanje popolnoma ločiti od vprašanja Se strinjam, terorizma, ja, ker gre seveda. dejansko pri terorizmu, gre za hude zločine, gre za kriminal, ki je vreden vse obsodbe. Migracije, so pa izziv, ki evropsko celino zadeva že desetletja, ampak zdaj dejansko smo v situaciji, ko se zdi nekoliko zatišje, bolj zatišje v Sloveniji, ker je ta zahodno-balkanska pot še vedno zaprta. Praktično preko Slovenije ne prihaja ljudi, veliko nekaj nezakonitih migracij, tudi dol na Balkanu, Srbija, Makedonija še vedno dobiva preko Romunije ali Bolgarije nezakonite ljudi, ki pa jih običajno ali vračajo ali so tam v centrih, ne nadaljujejo poti, vsaj ne preko Slovenije. Je pa problem isti, kot je bil pot preko Sredozemlja, preko morja Mediteranskega. Iz Afrike prihaja precej ljudi in zdaj se močno osredotočamo tudi na to, kako pomagati finančno Afriki, da ljudje ne bi imeli vzrokov, da zaradi revščine recimo bežijo na evropska tla, ekonomski migranti predvsem, pa tudi na drugi strani, da bi stabilizirali Libijo, da bi se ukvarjali z državami tam in jim pomagali pri nekem demokratičnem razvoju. To so veliki zalogaji, če na eni strani pogledam Afriko, na drugi strani Sirijo, kjer še vedno divja vojna in od tam še vedno tudi prihaja veliko ljudi. Tako da je pa mogoče ena stvar, ki jo je vredno omeniti. Ta teden se je zgodila ena pomembna stvar. Evropsko sodišče je razsodilo v primeru Slovaške in pa Poljske, da njuna zahteva potem, da ne želita sprejemati priseljencev iz Italije in Grčije, migrantov, je neprimerna. Skratka, sodišče je razsodilo, da odločitev, ki so evropske države sprejele o premeščanju beguncev pred kakšnim letom dni, ko je šlo za 160 tisoč beguncev iz Sirije, ki so danes že v Italiji in Grčiji, je skratka veljavna in to je bil velik udarec za višegrajske države, ki danes ne želijo sodelovati pri premeščanju. In je tudi sporočilo, da gre tu dejansko za evropsko skrb, za evropski problem, kako uravnavati in upravljati z migracijami in predvsem, da moramo tu države prevzeti to solidarnost in odgovornost. Slovenija to dela, mi sprejemamo ljudi, ampak če pogledam nasploh, koliko ljudi smo v Evropski uniji do zdaj uspeli premestiti, je ta številka izjemno, izjemno majhna in tudi približno ne dosega te končne Kvote. kvote 160 tisoč ljudi, kar predstavlja kar velik izziv. Ja, Orban hoče pa, mislim, da 2 milijardi, ne, Orban je za pa ograje. vse nekoliko šokiral, ko je poslal pismo Evropski komisiji, da mu naj vrne denar za gradnjo ograje. Zelo hitro je dobil udarec nazaj. Pismo predsednika Junckerja, da ograjo naj se financira kar sam, da pa tudi sicer Madžarska dobiva iz evropske blagajne toliko veliko sredstev, da Evropska unija ni à la carte, da nekaj vzameš, nazaj pa solidarnosti ne vračaš. Tako da je bilo sporočilo v tem primeru zelo jasno. Ste pa imeli tudi zanimivo izkušnjo to poletje, ne? Bili ste v vlogi opazovalke na volitvah v Keniji, ne? Zdaj, to afriške volitve so ponavadi kar eksotika, ne? Zelo. Kako je In ja, bilo? bila je posebna izkušnja, ker sem bila prvič v Afriki kot opazovalka. Kenija je zelo pomembna država za stabilnost afriške celine, sploh za sosede. Imela je že precej razvito, bi rekla, gospodarstvo do neke mere, stabilna država. In pred leti, leta 2007, so tam izbruhnili strašni nemiri, veliko je bilo ljudi ubitih, pregnanih, ko so imeli volitve. Tokrat so bila pričakovanja enako napeta, ampak so naredili neko neodvisno komisijo, ki naj bi spremljala sam potek volitev in tudi rezultate. Mi smo bili tam kot Evropska unija misija, potem so bili Američani, bila Afriška unija, skratka, izjemno velika mednarodna skupnost je spremljala volitve. Lahko povem samo, kaj me je najbolj presenetilo tisti dan, ko so bile volitve, torek, so ljudje že od 3 zjutraj, dejansko od 3 zjutraj v dolgih kolonah v mrazu,
stali, da bodo oddali svoj glas. Dejansko volilna udeležba je bila več kot 90-odstotna, potrpežljivo so čakali, sam proces volitev je potekal res nepresenetljivo ali pa presenetljivo dobro. In tudi ljudje so nas izjemno lepo sprejemali, ko smo ves dan bili na voliščih, gledali, kaj se dogaja. Na koncu, ko so preštevali glasove v, bi rekla, nemogočih razmerah, brez luči, brez elektrike, ob svečah ali ob petrolejkah. Ampak bilo je vsekakor, kot mi pravijo, veliko bolje kot pred leti. In to je bilo tudi naše sporočilo, da so opravili dobro sam postopek volitev, se je pa izkazalo pozneje, da je zmagovalec, ki je bil že razglašen za zmagovalca z 10-odstotno prednostjo, bil izzvan in opozicijski kandidat se je pritožil na vrhovno sodišče in prvič v zgodovini Afrike je vrhovno sodišče pred dnevi razsodilo, da so bile volitve nepoštene, da jih bodo ponavljali 17. oktobra, kar se do zdaj praktično še ni zgodilo in je lahko to pozitivno ali pa negativno sporočilo. Pozitivno v smislu, da sodišče deluje, kar je mogoče redkost v Afriki kot neodvisno sodišče, po drugi strani pa zdaj spet narašča napetost, kaj bo prinesel ta drugi krog, ali bo mogoče vzdržati mir in pa nekje strpnost ljudi, ali bodo tam zelo hitro se v nemiru podajali na ulice, predvsem v revnih predelih Kenije. Tako da zdaj se pripravlja teren, da se te volitve spet izvedejo po mirni poti, z mednarodno skupnostjo in jaz upam, da tako tudi bo. V kakšnih razmerah ste videli kot opazovalci, kot... Bilo je zanimiva izkušnja, ker tista navodila so nas dejansko malce prestrašila. Dobili smo satelitske telefone, avto je bil opremljen signalom, da bi nas lahko zaznali v primeru neredov, kje so možna pristajališča helikopterjev v primeru evakuacije. Dobili smo napotke za prvo pomoč, vso opremo, da se lahko sami nekje povijemo, če je potrebno, ali zbežimo, karkoli. Pa še zdravstveno izkaznico za cel mesec kritja za zdravljenje v bolnici. To so bili tisti prvi napotki hudih varnostnih razmer in tudi na drugi dan volitev, ko smo bili še na terenu, mi smo bile štiri ženske, napotene približno 100 km od Nairobija, v precej podeželsko, kmečko predmestje, kjer veliko ljudi dejansko ni znalo niti pisati in brati glasovnic, so jim pomagali pri tem, ampak drugi dan so nas poklicali vse opazovalce s terena nazaj v Nairobi, v hotel, kjer smo imeli strogo varnost, kjer smo čakali en dan, potem so se razmere toliko stabilizirale, da smo lahko šli nazaj in na srečo se je vse, razen nemirov v nekih revnih predmestjih, z nekaj majhnim številom žrtev izteklo dovolj v redu. To se pravi, vas čaka Še ena pot še en verjetno, krog. še en krog verjetno, ja. Hvala lepa, gospa Tanja Fajon, za tale pogovor. Jaz vam želim seveda uspešno delo še naprej. Zanimivo bo tudi pri nas v Sloveniji, ne? Smo pred volitvami, pred Bolj referendumom. mirnimi, upam. Ja, čeprav kandidatov bo kar nekaj, ne? Ja. Vidiva se prihodnji, že takrat pa vse dobro in naslednje. Hvala za povabilo.